Matej, sicer zelo dobra predstava vaše ekipe v Šentjurju, nekoliko pa ste bili kratki v finišu. Ja, vsekakor bi, najprej bi čestital Šentjurju na zmagi, vendar žal smo prepustili 16 skokov ekipi Šentjurja in dejansko 15 novih napadih, težko da bi tekmo tako vročem gostovanju. Imeli smo blizu, imeli smo tudi odprte mete, žal jih nismo zadeli. Vseeno, bila je gor, ponosen sem na svojo ekipo, ki je odigrala dobro. Verjamem, da bomo v drugem delu še boljše trenirali in igrali in pričakujem zmago v torek. Matej, zdi se mi nekako, da so zadnja dva, tri napade vaši fanti odigrali preveč individualno, premalo organizirano. Žal se niso dogovorili dogovora, mogoče so tudi sami pregoreli v neki želji, da odločijo tekmo in pač se ni šlo. Atmosfera v Hrušovcu je bila nocoj sijajna. Ja, pravi košarkarski praznik za te kraje. Nimam kaj reči. Še ena tekma nas čaka proti Šentjurju, že v torek proti Pokalu. Boste lovili te štiri točke, boste skušali priti na zaključni turnir v Smerice? Ja, predali se vsekakor ne bomo, vendar po dveh nekih porazih za štiri točke je težko, vendar bomo naredili vse, da bomo odigrali tako kot treba. Še napoved za soboto in ligaško srečanje proti Elektri? Gremo na zmago.